Se opravičujem, vedno malo zamudim, ampak ko sem pa slišal, da je 19. rojstni dan, ko sem slišal, da je ta varianta Radio Veseljak, da slavi, da je tle Klemen Bunderla, eden bar za našo daru, ampak se vidi, da je tle en tak človeček, ki spreminja svoje obraze, ki se vidi, da se prelevi iz moškega v žensko, dok se je rekel keks, se sploh ni treba še enkrat roditi, da je tukaj Tanja, da je tukaj seveda vsa kompletna ekipa, potem nisem mogel reči drugega, kot da sem šel hiter na sosedovo dvorišče, nabral najlepše rože, šel v klet, vzel najbolj prvovrstno in najstarejšo steklenico, ki je žal že prazna in pa seveda popolnoma suha. Vzeti sem hotel klobaso, pa je že postala popolnoma lesena. Z temi darili prihajam sem v Ljubljano, kjer imate že hudičevo vsega za dost. Mi na Gorenjskem tega pač nimamo, še trto so nam ukradli, zato pa prihajam sem, da upam, da se bomo pogovarjali, tako kot se za nas spodobi. Gorenjci prihajamo, pazite se nas, gremo v studio. Mislim, da je nekdo malo zašel. Ne. Pa meni je en prinesel daril, razumeš to? Živ, pa in to Gorenc, da prinesel daril. Na tle imaš, dam to nazaj. Lej, večinoma, ko pridem, recimo zmeraj, potem grem z dvema mikrofonoma domov. Tako da ni problem. Ja. Ampak imate pa same čokolade, tudi jaz sem nekaj prinesel. Sem prinesel tak daril, da te 500 let razmišljali o temu, za kva sem to prinesel. Tako da ni problem. A res? Z mene zvečil seli, če so poročila takoj. Prinašam sveže novice z Gorenjske. Zastaj, zastaj. Nima. In zdaj ni pevca z nami, ampak je... Ne, tudi občasno lahko tudi pevc. A tudi lahko. Jaz ne vem, kako ga bi opisala. Pač ima klubuk, ima očala, dve nogi, dve roki, ampak je pa vse en zelo... Smešen. Zanimiv pa eno veliko darilo, pa palce, pa kušaro. Kondi Pižoran, pozdravljam! Nisem si mogel kaj. Ne pridem sem, ne sem ta prvi pogledat mojega predraznega Klemena. Iskrene čestite za tebe, pošla sem ga odblis videti, pa nisem unta, a veš, ampak sem čista prav Klemenov fan, enega človeka, ki se v žensko prepravi, pa v moškega, dok se rekel, kek se sploh ne treba dvakrat roditi, je moja krasna Tanja, teb sem pa nesel na super flašo, pa se je vmes vse posušil, tako da tudi trta je še una čist lesena, sam si jo boš mogel napolniti, kaj ne vem tudi, katero steklenico, katero vino piješ. Kaži Klemen. Moji Tanji sem prinesel najbolj višinče nageljčke. O, kako lepo. Izvoli. Ja, hvala. So pa iz sosedovega vrta, nič plačem. Ukradeni, nabrani, zelo lepo dišijo, hvala. Eno stvar, za kompletno ekipo sem prinesel eno srebrno penico, da te pa je lahko nazdravili. Seveda po drugi uri, ker je prej zgodba taka, da nasmete pit, ker ste v delovnem razmerju. Se že tri? Tako je. V razmerju sva, Tanja. Ja, tako. A zvedo? Ja. O, mater, je bilo težko. O, hvala, Kondi. Žena me je dala sušiti zjutraj, poglej, evo, to se sabo ponosa, to da ni problem. Kje bomo začeli? Povejte, ali reklama, tako da sem si prav pričesko spulilo. Poglej, kako ima lepo frizuro. Ja, čist, sem rekel, če ste vbrite, razumeš posrečen, moram biti jaz. Ja, pa rožo imaš tudi, Kondi. Ja, to je pa res, to je pa še spred... Bili ste me že za 15 letnico, pa je flaša še od takrat, pa rože tudi. Tako da, veš, pa je, da bi bilo za 20. Se pravimo, ono to nazaj vrn, pa. Ja, prosim. Ja, v redu. Klemena, si videl, da je imel še obešalnik zraven, a to si ga... Pozabil, ko si se oblačil. Ne, to je varianta taka, da se zmeri da malo posušiti, ker v bistvu jaz sem še od plohe do včeraj. Veš, mi so včeraj že slavil, vašo 19 let. Super, super. A že en dan prej. Kondi. Mi ja, vi pa ne, z vam pa ne. Ja, to si vse en, samo dober namen je važen. Povej, Kondi, kaj pa ti želiš Radio Veseljak danes, ko je star 19 let? Joj, mislim, kaj bi lahko povedal? Sam ne začenjati. Ne, jaz sem toliko pripravljen, jaz sem si prav tekst napisal, pa, a mi zmeraj ga doma pozabam. Ker vlašo odpreva, Tanja. Ja, pa unite velike kozarce. Škep, štepe, škopelce, štepe. Ne, čisto enostavno, sam kaj bi rekel, lete, delajte naprej, kaj te pa drugega, s tem imate plače, s tem imate poslušalce, to je pa tudi vse, danes delovnih mest, nekam boš pa šel. Kam češ jet? Razumeš? Na aktual. Tako, evo vidiš, sosedna vrata. Ampak je pa super, tako da gledamo tole, vidimo to, želim vse naj, nič drugega. Ja, najlepša hvala, Kondi. Ne, sam uživajte, nič drugega. Pa sam tako naprej delajte, pa tista že... To mi je toliko všeč, ne morate skozi govor. A ja, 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 ja. Dej, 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 dej. Ženska zmešana. Mislim, ti je budale že, evo, mislim, to smo ta pravi nekako, Klemen, give me Fife. Fife je pa zelo skorumpirana. Ja, sem slišal, ja. Ja, ampak Kondi, ti imaš tudi rad slovensko glasbo, pa rad poješ, aš kaj zapel? Boste s Klemenom skupaj, zakaj pa ne? Lej, Klemen ima izrem stas in glas. Jaz sem samo na stasu, trenutno.
glas mi je odšel, veš, tako da je v bistvu glas na Gorenjskem, je mega prefika. Ja, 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 pa sam sem se malo sklonil, razumeš, je en od zadej prišel, da je izredno visok moj. Tako da je drugič, veselo. Ja, Kondi, ja, ampak rad pa imaš slovensko musko, to pa imaš, ne? Slovensko vse svoje komade sem oblaznil, od tega imam tri, od tega mi jih sam nastočuje sam dva, ampak drugače pa vredno. Midva ti bova pa izpolnila glasbeno željo, ne? A ja, no, tega pa tudi jaz nisem vedel. Ampak mora biti slovenska, ne se veš, ti si na najbolj slovenskem radiju danes. Najbolj slovenskem radiju, jaz sem najraj, lahko rečem od vseh, Igorja Podpečana. To je edina skladba, tam pa nimam pa njemu benga posnetega. To se zbral, se nam odločil za njega. Bom pa se odločil za ansambel Gašperi. Če imaš mu ga špela meni vzela, pa Kondin 7 Gašperjev. Tega pa nimaš, ker je to že davne nazaj. Potem ide pa na drugo od Štajerskih 7. A daj no, a lahko kakšno, ko imamo? Slovenski kruh, si rekel, ja? Kruh imamo, smo ga glih predobili. A si, Kondi? Ja, se verjamem se, zato pa meni niste povabili takrat. Kondi, še šparamo za te, nič izgovorov. Slovenski kruh, Štajerski. Ja. Kondi, torej še enkrat, lepo, kratko in jedrnato, kaj želiš Radio Veseljak še vnaprej? Pa tako, našim poslušalcem. Kaj želim še vnaprej? Želim vam veliko dobre volje, veliko dobre glasbe, veliko novih komadov od slovenskih izvajalcev. Slovenskim poslušalcem pa želim poslušte, glejte, čudite se od jutra do večera, o petkah rukante tista, veš, kaj je tista že, a veš, petko, petko, ja, takrat znašo, to je največ užitek, mislim, kaj to pumpava, to je noro, mislim. No, smo že stali. No, tako je napumpala. No, snor, ja. Se pazem. Ja, da, želim vam vse naj slovenski poslušalce, želim vam polno smeha, zabave, takih oddaj, ki si jih že delal, takih oddaj, ki jih imate na Radio Veseljak. In pa na televiziji, pa pušelj smije prinesel, ja, diši povohite. Ja, izredno, ne, ne more povohati skozi kamer, daj ga na ja, Kondi, na Bogu. Ja, to pa. Slovenski kruh je prštiman, slovenski kruh je prštiman, Kondi, ti greš pa tudi nekaj popit pa pojesti. Najlepša hvala, lepo se imejte, zlično. In na svidenje. Čau, Klemen, čau.